Pozdravljeni, sem Aljoša, predavatelj, analitik in svetovalec v enoti za poslovno inteligenco. Dnevno se na tečajih ali ob sodelovanju z drugimi podjetji srečujem z analitiki, finančniki, zaposlenimi v kontrolingu, ki se spopadajo s podobnimi problemi. Veliko preveč časa se ukvarjamo s pripravo analiz, kot pa z interpretacijo pridobljenih informacij. Moralo bi biti pa ravno obratno. Podatki v razdrobljenih Excelih, ki jih je potrebno združevati za pripravo vrtilnih tabel, manjkajoči ali neažurni podatki, deljenje analiz in najhujše, večkratno ponavljanje ravno naštetih dejanj. To so naš trn v peti. Tekom prvega dela BI Akademije se z uporabo orodij Power Pivot in Power BI Desktop posvetimo avtomatiziranemu povezovanju neposredno na večje baze podatkov, kar pomeni, da bodo naše analize osvežene na klik. Spoznamo tehnološki proces povezovanja tabel, nič več ne delamo z razdrobljenimi podatki. Pripravimo nekaj osnovnih poročil in le ta tudi objavimo ter delimo. Če ste si kdaj želeli pohitriti in avtomatizirati pripravo analiz, vabljeni.